Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas. Teden je bil hitro naokoli in ponovno je z vami oddaja Povejte na glas. Tokrat vas je zanimalo, zakaj so pri Lembergu spremenili oznake na cestišču. Kaj pristojni dajejo v sol za posipanje cest, da se ta sprime in pusti na avtomobilih masne madeže? Ter kdaj bodo popravili bankine na cesti pri deponiji Bukovžlak, na kar ste nas opozorili že tretjič v zadnjem mesecu? Povejte na glas. Pa začnimo kar s vprašanjem poslušalca, ki ga je zanimalo, zakaj so pred kratkim spremenili oznake cestišča pri Lembergu, to je med občino Vojnik in Dobrna. Od Lemberga proti Dobrni je bila prekinjena črta na cesti. Tam je omejitev hitrosti 90 km na uro. Nedolgo nazaj pa so jo spremenili v neprekinjeno. Poslušalca zanima zakaj, saj se mu zdi, da so s tem zmanjšali pretočnost, sporno pa mu je tudi to, da je malo naprej na cestišču prekinjena črta, kljub temu, da gre za nepregleden ovinek, kar je nekako nelogično. Na podlagi česa se odločajo za risanje prekinjenih oziroma neprekinjenih črt na cestišču. Povejte na glas. Če se po cesti v teh hladnih in snežnih dneh ne želimo drsati s svojim jeklenim koničkom, morajo cestne službe ceste tudi posipati. Poslušalcu pa se zdi, da soli za posipanje nekaj dodajajo, saj nastajajo na avtomobilu masni madeži, predvsem moteče pa je, ko se ta snov nabere na sprednje vetrobransko steklo. Tega tudi z nenehnim čiščenjem vetrobranskega stekla ne spravimo lahko dol. Kakšno zmes torej uporabljajo za posipanje in ali jo lahko nadomesti kakšna druga, manj moteča? Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas.